Že sam naslov odmev tišine, vzpenjanje, vstajenje, razsvetljenje je zelo pomenljiv in se mi zdi, da na nek posebno blagoslovljen način se upada z odločitvijo našega zavoda, ki je letošnje šolsko leto postavil pod geslo Kam greš? Vprašanje poti vsakega izmed nas in seveda tudi širše zavodske skupnosti, pa seveda tudi, če gledamo širše naše skupnosti ali v narodnem ali v krščanskem smislu, je pravzaprav vedno postavljeno na neko pot. Smo popotniki, romari in te podobe, ki se s temi vzpenjajočimi se, izrazito dinamičnimi, razgibanimi linijami, v teh tednih bodo naseljevale tale naš Kregarjev atri, nas pravzaprav vabijo na neko posebno notranje romanje. Na pot, ki nam že samim materialom, ki je pravzaprav odpadni material, tisto, kar je v očeh tega sveta že odsluženo, nepomembno, pa nas pravzaprav postavlja pred vprašanje, da ni toliko važno samo smer naše poti, ampak predvsem tisto temeljno vprašanje, čemu? Vprašanje, ki bi si ga moral, pa si ga celo v šoli, v tem sodobnem tempu zelo redko zastavimo, ker smo predvsem vezani na čim večjo učinkovitost, produktivnost, delovnost in v hitenju po naših poteh zgrešimo cilj, ker pravzaprav smo zgrešili tisto, kar nam te skulpture brata Hohensteina na ta konkreten, otipljiv, materialen način tukaj govorijo. Ne samo, kje je pot, ampak kdo je resnična pot. Vsaka umetnost, vsaka stroka ima neki namen, neki predmet. Duša hoče nekaj doseči in njen duh se brez oklevanja spravi na delo. Meniška pot, ki smo si jo izbrali, pravi Kasjan, vodi do zadnjega cilja, do Božjega kraljestva. Kartuzijanski brat Janez Hohenstein ta Kasjanov izrek dobro poznam in v tem duhu gibko vihti orodje nad trdim železjem. Končni izdelki kažejo zmago duha nad materijo. Nocojšnja vokalna skupina Inzula Memorie, v prevodu Otok spomina, kot bi lahko šalivo rekli glede na njihov repertoar, prihaja iz srednjega veka, v novejšem času pa deluje od konca leta 2008. Posveča se predvsem gregorijanskemu koralu in renesančni glasbi, prireja samostojne tematske koncerte in matineje ter sodeluje s koralnimi spevi pri bogoslužju. Vsi korali, ki jih bomo slišali, so bili v srednjem veku zapisani v koralnih rokopisih iz slovenskih kartuzij. Samostan Pleterje je še danes živa priča delovanja tega reda pri nas. Kartuzijani so se v Pleterje vrnili leta 1904, ko je od ukinitve zadnje slovenske kartuzije preteklo že več kot 100 let, a vendar so s seboj znova prinesli staro tradicijo reda. Značilno za kartuzijane je sledenju idealu čiste prvotne liturgije, ki navdihuje patra Janeza Hohensteina pri oblikovanju čistih linij tako, kakor je navdihovalo glasbo kartuzijanov od nastanka reda. Modi in novim smernicam niso sledili. V svoji strogosti so se raje zazrli v drugo smer, k verom. Kot besedila svojih spevov so z nekaterimi izjemami dopuščali le svetopisemska besedila. Če šala, da so bili v tem smislu pravzaprav reformatori pred reformacijo v nekem oziru drži, je treba obenem vedeti, da so globoko spoštovali tudi liturgično avtoriteto in izročilo. Speve, ki so jih iz starejših tradicij sprejeli za svoje, so glasbeno le malo spreminjali. Kartuzijani so edini red, ki je svoje koralne melodije ohranil v skoraj prvotni podobi ves čas obstoja in kar bomo v zapisu iz Žičkega antifonarija iz 13. stoletja slišali nocoj, na cvetno nedeljo še vedno pojejo kartuzijani v Pleterja. V naši bližini, skriti pred ušesi zunanjih poslušalcev, kartuzijani še vedno pojejo koralne melodije vsak dan in so pomemben del življenja nocoj predstavljenega meniha in umetnika. Attende Domine se obrača na Boga iz globine, s tožbo,
saj človeka ogrožajo njegovi sovražniki, ki mu kopljajo jamo. Kljub stiski in težkim razmeram je tu človek odprt navzgor, proti nebu, kakor se proti nebu odpirajo umetnine patra Janeza in kar je v pesmi Vzpenjanje, ki jo bomo slišali pred izvedbo korala, ubesedil Milček Komelj. Ognjena vzmet duha se sproža v lokih serpentin, kvečni luči neba. Rast trav in zemskih biti ples se vzpenja kvišku iz globin v zagon nebes. Gregorijanski koral naj bi nas spomnil, da v duhovnosti oziroma v življenju kartuzijanov vse izhaja iz liturgije in se vanjo spet vrača. Tudi vsakodnevno delo, ukvarjanje s povsem konkretnimi stvarmi materijo tega sveta, je pravzaprav prežeto z besedo, z molitvijo. Ko izreka molitev, se beseda upisuje v ta predmet, v ta svet, v to materijo. In tako pravzaprav samo delo ni odvisno od narave, vrste dela materialov, s katerim delam, ampak predvsem od mojega odnosa, ki sem ga vzpostavil pri liturgiji, pri bogoslužju in ki ga sedaj poskušam vplesti v svoje vsakodnevne odnose in delo. Kako vidi to materializacijo, to udejanjanje duhovnega zrenja patra Hohensteina v njegovih kovanih skulpturah, dr. Milček Komelj, smo lahko malo že zaslutili ob njegovi misli o vzpenjanju. Sedaj pa ga prosim, da nam spregovori o razstavljenih delih in o poznavanju Hohensteinove umetnosti oziroma, kot je sam dejal, njegovega služenja Gospodu. Kartuzijanski brat Janez Hohenstein svoje molitvene meditacije, usmerjene k stiku z Bogom, v tišini med zidovi pleterske kartuzije preliva v likovno ustvarjalnost. Iz odsluženih ali odpadnih kovinskih elementov, zlasti zavrženih ograj, železnih sodarskih obročev in podobnega gradiva, preusmerja trdo materijo v duhovna obzorja ter jo svojim kovanjem oživlja in dematerializira. Svojo zazrtost k nebu kuje s krotitvijo kovinskih elementov kot pravcati meniški kovač duhovnega življenja. To pa mu je omogočilo že osnovnošolsko zanimanje za umetnostne obrti, ki mu je na klasični gimnaziji sledil še intenziven posluh za umetnost kot emanacijo duha. S preoblikovanjem v lahkotno, transparentno formo Hohenstein kovinsko materijo spreminja v simbolno izrazilo in utelešeno idejo, katere bistvo je zajeto v zgonu kvišku, pogosto vzvalovljenem s plesno mehkobo. Nemir duhovne je izenačen s principom rasti ali gibkim plamenenjem, ukročenim v ogneno prekaljenih kovinskih trakovih, ki v okvireni v krožnih formah popolnosti zaobjemajo notranji prostor ali se v svojem rastju razpirajo navzven. Pod menihovim kladivom se ti okrogli ali ploščati trakovi kot rastlinske lovke voljno vijajo in v svoji dinamiki izoblikujejo v organizme, v katerih je vse podrejeno kipenju ali zanosu, ki se zaokroža v aluzivne prizore ali abstraktna znamenja. V pogljivi železni trak se izrisuje, vozlasto pretika in prepogiba kot avtorjeva sankovita rokopisna pisava, skozi katero se izraža zagon njegovega religioznega hrepenenja in ustvarjalne misli. Zato je njegova kovinska kiparska risba nenehno dinamična in voljna, v tej voljnosti pa dosledno elegantna, brez rezkih ostrin in harmonično usklajena, asketska, a obene z ritmičnostjo svojih pogankov in razpetostjo vse smeri, tudi izrazno razigrana in sproščena. Vitalni zagon, ki jo poganja, je dojet kot izvorno načelo, prav kot naravna rast trav in gibanje živih bitij, tako človeka kot skrivnostne kače, ki je v njegovem kiparstvu svojo živostjo hkrati abstraktna in aluzivna oblika iz narave. A je tudi ta v svojem vzgonu v povezavi z ritualnimi plesavci
dvignjena od zemeljskih tal in se v dialogu ritmično usklajenih oblik lahko dviga celo iz oblike srca. V ustvarjalnemu Hohensteinu se vse te kačaste, človeške in rastlinske oblike mehko prepletajo, upogibajo in pretikajo v mehkih vozlih ali so v znamenju zanosa ali spirale v skladu z avtorjevim prepričanjem, da ni pot k Bogu nikoli premočrtna, ovinkasto vzpenjajo okrog vertikalne osi. Ta umetnik s svojim zagonom proti nebu simbolizira vstajenje ali vsaj smer in zanos duhovne rasti. Oblike pa mu lahko rastejo tudi iz nosilnih krožnic, se v objemu kozmičnih obročev s svojimi povezujočimi se izrastki srečujejo kot razprostrte roke akrobatov na nevidnem trapezu ali se prepletejo v simbolno podobo križanega, prav tako zaobjetega v nimb krožne forme, ki lahko zaznamuje tudi sveto trojico. Krožne forme so ponekod kot vrtljiva kolesa sonca s plamenosto z valovanimi žarki na obodu. V plesu oblik, ki se nenehno upogibajo in prepletajo, se zaganjajo globino prostranstva ali se z izproženimi telesi stegujejo druga k drugi. Hohensteinov skulpturalni oblikovni način je optično zajet v kroženju in vzgodu in vzgonu rasti kot gibanju življenja, izraženega v mehkem prepogibanju, nerazlamljanju ali plastičnem dodajanju ali odzemanju telesne kiparske gmote ali materialne teže. Umetnik v skladu svojo idejno zamisljo upogiba železne trakove ali palice med kovanjem žarečega železa s kladivom svojega ustvarjalnega navdiha kot duhovni stvaritelj, ki vse posveča misli o Božji navzočnosti in hrpenenju po Bogu. Zato s svojimi rokami, ne glede na težo kovaškega dela, vse uživlja v kipečo brztežnost in sproščeno lahkotnost, ki v svoji tekoči sklenjenosti tudi do kraja muzikalno spevna. Hohensteinova umetnost je v svojih docela jasnih formah izrazito čista, spiritualna in simbolična, tudi ko je ponekod hkrati uporabna, tako kot so uporabni njegovi svečniki, a je tudi v taki funkciji posvečeno obredna, primerna tudi za postavitev na podstave koltarne meze in take so med konkretne izoblikovanimi motivi tudi roke, dvignjene v molitvi s prsti kot rastlinskimi listi. V tako živeti Hohensteinovi umetnosti ni prav nič sladke devocionalnosti in ničesar historično-konvencionalnega, mrveč je abstraktno-modernistična, v izhodišču transcendentalno usmerjena in pristno čista kot srednjeveška kartuzijanska arhitektura, ki narekuje konstrukcijo zagon v duhovnost. Vanjo sta zajeta zven in harmonija, docela predana vzgibom duhovnega impulza, in zato lahko dojemamo v njej kar najbolj naraven način kiparjevega izrekanja njegove ustvarjalne molitve in tako je doživela tudi sam avtor, ki v knjigi Zgovorna tišina navaja, da skušajo tudi kartuzijanska pravila gledati na delo kot na podaljšano liturgijo in kult, to so bile njegove besede. Tako je postalo tudi njihovo kiparjenje integralni del njegovega molitvenega življenja. In zato so Hohensteinovi kipi lahko postali za avtorja, kot jih jo dojema, oblike molitve. Kartuzijanu je meniško delo služenje, ne pa uveljavljanje samega sebe, kot je napisal pater Hohenstein. S takim ustvarjalnim služenjem pa poveličuje ustvarjalno moč svojega stvarnika.